Hvala lepa za ta res zelo zanimiva referata. No, meni se je pač pri vsakem utrnilo na vprašanje, zdaj Ignacije nažalost ni, ampak najprej bi se pač obrnila na referat Dragice Andrecakos Fabijan in bi vprašala, a se da ugotoviti, kolikšen je bil recimo vpliv Quintiliana na Plutarha, glede na to, da je pač Quintilian živel prej in da je recimo ta njegova institucija oratorija zdaj neka taka trda klasika. Druga stvar bi bila pa za referat Filipa Drženoviča, in sicer pač zabavno se mi zdelo tisto, ko se Vedra izrecno pravi, da za recimo na kakšne duhovne vzgojiteljice, ne, niso primerne ženske, zato ker potem kako že navdajo otroke s svojimi lastnimi strastmi, tako da potem pač, da postanejo poženščeni in to. Mene zanima, a je tudi kaj takega, ki je v kakšnem antičnem avtorju konkretno, tako da pač kakšna izrecna omemba, zakaj ne bi bilo dobro, da bi ženske poučevale fantke, recimo. Če gremo najprej pač k Plutarhu, ki je starejši, ne samo Quintiliano, ne, ampak marsikatera druga mesta se da dobesedno izluščiti iz Plutarha, od dobesednih navedkov iz Platona, čeprav on sam včasih ga poimensko navaja, včasih pa ne, ker samo povzema, največkrat samo povzema. Zelo veliko je tudi navedkov iz Aristotela in pa iz Ksenofonta. To so njegove avtoritete, na katere se on ves čas sklicuje. So pa nekatere stvari, je pa vprašanje, ne, nekatere stvari so postale topos, recimo tista pač ta analogija s semenom, sejavcem, a ne, in mnogo primerov, ki sem jih slušala zdaj pri vas, ne, so dobesedno navedeni tudi pri Plutarhu. Zdaj, ta njegov spis, ne, je, ne moramo reči, da je v čemer kol sploh izviren. Ne, nekakšen skupek nekih splošnih misli, kar je on prebral, takšnih zelo posplošenih. In teh citatov je res dejansko ogromno. Zdaj, če bi šli gledati, ne, samo na kolikih mislih se on, bi lahko skoraj, bi bilo skoraj enake povedi, bi si sledile, če bi brali Quintiliana, recimo. Ne. Nekatere stvari so dejansko bile v splošni zavesti, ta primerjava, ne, recimo, kaj svim, z ta osejavco ali pa recimo z živali, da so kot recimo, da je otrok je kot nek psiček, ki ga ima tudi on tukaj navedenga, ne, in kako se kroti mladina. Konkretno pa samo, mogoče, če se pa na tole vrnem o ženskah, ne, tukaj pa Plutarh ni tako negativen, da se pa zelo zaveda, ne, pa zelo ta ideja, da je pravzaprav se zaveda te splošne, kar imamo tudi pri Quintilianu, da je mati tista, ki otroka vzgaja prva leta, dokler pač ne stopi v šolo. In če že kaka druga ženska poleg materi, je pa to lahko vzgojiteljica oziroma dojilja, ki pa mora imeti tudi strogo lepe navade grške. Ne. V tem smislu je, recimo, so ženske osebe čist sprejemljive in nekakšen normalen del vzgoje. Drugo je pa to, ker je pravzaprav oče bil odgovoren, da je sinu preskrbel učitelja, ne, nekako se je moral iti pogoditi za ceno. Ne. Recimo, za, vemo, tudi Quintilian tukaj navaja primer, triletno šolanje, koliko bo to stalo, ko se je eden od učiteljev oziroma od očetov pritoževal, da bo to stalo 1000 drahem, ne, pa je potem rekel, to je pa preveč za mojega sina, ne, pa mu je potem odgovoril učitelj, boš imel pa 2 sužnja, če si misliš, 1000 drahmami sužnja kupiti, ne, ker je rekel, da toliko za tak denar bi on lahko dobil že sužnja. No, v tem smislu, ampak so ženske
Zelo, ko bi rekla, ni takšnih idej, recimo pri Plutarhu, čeprav so nekatera mesta, ki smo jih prvo poslušali, res dobesedni navedki iz Plutarha. Ne? Vprašanje pa je, kdo je zdaj od koga. Seveda Plutarh je bil takrat avtoritet, ampak Plutarh sam gotovo prav ničemer ni izviren mislec. Ne? Pa ne bom še imala besede izvodila. Če se smem navezati. Mislim, Plutarh je toliko izviren, da pač povezuje te različne citate v eno novo zaključeno celoto. Če gledamo tri četrt ali pa velika večina zgodnje novoveških del, sploh taki mogoče danes niso preživela toliko, da so pač znana ali pa da jih je, da recimo sodijo med vrhove misli, kot jo mi vidimo z današnje perspektive, navajajo večinoma, pač temeljijo na tem principu knjig občih mest. Torej, več kot podatkov imaš, več boš lahko, večjo zgodbo boš naredil, posledično tudi seveda več. Je pa se tudi argumentacijska strategija temeljila na teh metaforah in analogijah, ki so bile predvsem v predmoderni misli veliko bolj neposredno izražene kot mogoče danes, ko se da tudi v veliki meri temelji argumentacija na njih, ampak mogoče manj, bolj posredno, manj neposredno. Kar se tiče vzgoje in žensk, to, kar je gospa povedala, kar je gospa Dragica povedala in kar je tudi vidno iz virov, ženska sme vzgajati otroka v zgodnjih letih, ampak bi potem pač pretirana vzgoja, če bi bil prepuščen izključno ženski vzgoj, povzročila, da bi bil nekako ne tako, da ne bi bil primeren za vojsko, za boj in za ta aspekt vladarskega življenja. Če vzamemo čisto en konkreten primer, ki ni iz vladarskih zrcal, kranjski plemič Adam, kranjski uradnik deželnih stanov, kasneje postal tudi plemič Adam Sitzenheim, ki je napisal 1659 Neubeglanz Zuchtspiegel, ki je bil vzgojni priročnik za plemstvo, recimo tu v notranji Avstriji, pravi, da do 7. leta so lahko pač so dečki in deklice vzgajani skupaj, potem pod 7. leta za deklice skrbijo matere, za dečke očetje, tako da v bistvu do neke zgodnje starosti so oni, seveda mati, še kako pomembna tudi vzgojiteljica, ampak kasneje, po v bistvu, ko nastopi ta v bistvu tih 7 let magični trenutek nekak preloma, pa mati več tu ne sme sodelovati vzgojeno. V toliko. V tem, pardon, konkretnem primeru pa celo, pa Svedra ne navaja kakega konkretnega antičnega primera, da bi podkrepil svojo misel. Hvala lepa. Tako, mislim, da smo končali s časom, ki nam je bil odmerjen. Najlepša hvala obima še enkrat.